Lep dober večer vsem skupaj in lepo pozdravljeni na današnjem webinarju. Z nami je naša strokovna sodelavka Monika Lepener, ki nam bo predstavila ustno higieno oziroma zdravje ustne votline z poudarkom na tem čudovitem novem izdelku. Se pravi, v rokah držim povsem novo Organicare zobno ščetko, tako da to je ena nova stvar. Malo več govora bo pa danes tudi o sami hidraciji, ker mislim, da sploh v zimskih časih pozabljamo na to, kako pomembno je, da pijemo dovolj tekočine. Poleti nekako smo žejni, imamo ta občutek, zato ker je vroče, ker se veliko potimo, po zimi pa tako radi pozabimo in bomo danes opomnili, zakaj je to pomembno in kako vpliva v bistvu sama hidracija na naše zdravje. Zdaj bom pa jaz počasi kar predala besedo naši Moniki. Izvoli, beseda je tvoja, potem bomo pa vklopili seveda še predstavitev, ki si jo pripravila, da boste tudi vsi lažje sledili. Maja, hvala lepa za napovednik. Spoštovane, spoštovani. Zopet je eden tistih ponedeljkov, ko si vzamemo urico časa in se še bolj intenzivno poskrbimo za svoje zdravje in dobro počutje. Danes, kot je že Maja rekla, se bomo pogovarjali najprej, se bomo ustavili pri hidraciji, preverili bomo, kaj pijemo, koliko pijemo, kdaj pijemo in tudi na kak način. V drugem delu pa se bomo posvetili negi ustne votline in spoznali Organicare zobno ščetko. Na prvi pogled je skrb za uživanje primerne količine tekočine v bistvu bolj rezervirana za poletne mesece. Izkušnje pa vendarle kažejo, da v hladnih mesecih pijemo manj in smo posledično tudi pogosteje dehidrirani in sušeni. In samo za kratek opomnik, ko začutimo žejo, je naše telo že v pomanjkanju. Tukaj na desni sliki vam za predokus pokažem novega člana Kalivitine Organicare družine, našo zobno ščetko. Na levi sliki pa vidimo kapljico, ki nekako predstavlja barvno paleto našega urina. V realnosti se žal pogosto srečujemo še z zelo temnejšimi vzorci, torej bolj gremo proti dnu, temnejši so vzorci, kar pomeni, da smo veliko bolj dehidrirani, kot si upamo priznati. Če torej dovolj pijemo, se v školjki ne sme pokazati, da smo opravili malo potrebo. Takrat smo lahko zadovoljni, da smo dovolj hidrirani. In v bistvu smo ljudje zelo podobni naši naravi. Verjetno vsi vemo, da so prve civilizacije nastajale ob velikih rekah, kot so Ind, Nil, kar jasno kaže na to, da je voda bistvenega pomena za naše življenje. Nenazadnje tudi danes, vsa večja naselja so nekako ob vodi. Vemo, da voda predstavlja približno 75% našega telesa in da se njena količina z leti v našem telesu manjša. Vemo tudi to, da lahko brez vode zdržimo le nekaj dni, medtem ko lahko brez hrane zdržimo tudi nekaj tednov. In raziskave kažejo, da je voda vključena v praktično vse procese, ki se dogajajo v človeškem telesu. V bistvu ima naše telo mehanizme, s katerimi samodejno uravnava ravnovesje tekočin v telesu. Ob pomanjkanju nas opozarja z občutkom žeje. Ob prekomernem vnosu tekočin v naše telo pa se viška tekočine znebi preko ledvic z urinom. Vodo moramo pridobiti v naše telo, moramo jo vnašati od zunaj. Da pride voda v našem telesu, v bistvu potem jo imamo nekako iz treh virov. Najmanjši del predstavlja metabolična voda. To je tista, ki nastaja v raznih metabolnih reakcijah v telesu in nekako predstavlja tam 200 ml, torej do 5% vse vode v našem telesu. Malo več
približno 30% predstavlja voda, ki jo vnesemo s hrano, kot so na primer juhe, smutiji, kompoti, želeji. Največji delež, v največji meri, pa moramo vodo vnašati v telo s pitjem. Seveda je to najbolje, da pijemo dobro vodo, po možnosti iz akvariona. Če ne gre drugače, sveže stisnjene sadne in zelenjavne sokove, kakšne nesladkane zeliščne čaje, vendarle pa moramo biti pazljivi, saj vse to, kar ni voda, prinaša s sabo tudi nekatere druge snovi, predvsem ogljikove hidrate. In če upoštevamo dejstvo, da kar je vstopilo v telo, ga mora po neki poti tudi zapustiti, pridemo do 4 poti, po katerih se voda izloča iz telesa. V največjem deležu gre z urinom skozi ledvice. En del zapusti naše telo s fecesom, potem pa tudi skozi kožo s pomočjo potenja ter skozi pljuča z vlago v izdihanem zraku. Seveda je lahko to razmerje različno. Tukaj je pač ena shema, ampak glede na naš življenjski slog, glede na prehranske navade, lahko to razmerje zaniha. In kot sem rekla, voda v telesu sodeluje prav v vsakem procesu. Če jih naštejem le nekaj, morda tistih najpomembnejših. Torej, voda v telesu regulira telesno temperaturo s pomočjo izločanja vode skozi kožo, torej potenja. Poleti, ko se telo želi ohladiti, se obilno potimo ali pa morda pri nekem napornem delu ali športni vadbi in na ta način reguliramo telesno temperaturo. Z izstopanjem iz krvnih žil voda regulira krvni tlak. Več vode bo zapuščalo krvne žile, bolj se bo tlak znižal. Voda je tudi odlično topilo, v kateri se topijo prehranske snovi in jih voda potem tako raztopljene prinese na mesto uporabe. V obratni smeri pa prav tako raztopljene odplavlja odpadne snovi iz telesa. Voda s svojo prisotnostjo izboljšuje absorpcijo, saj snovi v našem telesu dela bolj topne, pospešuje presnovo in tudi odvajanje. Kadar nam primanjkuje vode dolgo časa, se lahko pojavi resno zaprtje. Voda pomaga tudi v navednicah pri vzmetenju v telesu. Medvretenčne ploščice, sklepna tekočina so v veliki meri sestavljeni iz vode. In tako se dehidracija lahko kaže tudi skozi bolečine v hrbtenici in sklepih. Voda prav tako vzdržuje celične strukture. Kadar primanjkuje vode v telesu, določene celice ostanejo brez nje in tukaj gre po pomembnosti. Najbolj pomembni so torej možgani, ta naš nadzorni sistem, njim nikakor vode ne sme zmanjkati. Oni bodo vedno prioritetno dobili vodo, potem pa nekako manj pomembna je celica oziroma manj življenjsko pomembno funkcijo opravlja, prej bo ostala brez vode. In tako celice, ki ostanejo brez vode, se zakrčijo in ne morejo opravljati funkcij v vsej polnosti. Posledično prihaja do slabega počutja, lahko tudi do bolezenskih stanj. Voda nenazadnje poskrbi za sijoče lase, za našo prožno kožo, za prožne nohte, na kratko upočasnjuje staranje. Hidrirana koža, vemo, je bolj sijoča, napeta, mehka in predvsem brez občutka zategovanja, ki ga lahko zaznamo, kadar našemu telesu primanjkuje vode. Žal pa ne gre vedno vse gladko in po načrtu, zato je prav, da se na kratko ustavimo tudi pri vzrokih za prekomerno izgubo vode iz telesa. Sem zagotovo spadajo driska in bruhanje, povišana telesna temperatura, prekomerno potenje in uriniranje iz različnih razlogov. Še vedno pa na prvem mestu med razlogi za dehidracijo
ostaja premajhen vnos tekočine v telo. Torej, pred dehidracijo, če pogledamo, nihče ni varen, še posebej pa so ogroženi dojenčki, ki imajo zelo veliko površino glede na maso telesa, otroci, starejši odrasli ter ljudje s kroničnimi boleznimi. Pri otrocih so sicer driske in bruhanje pogostejše, pa tudi težje se izražajo, zato moramo biti starši in skrbniki v tem obdobju še posebej pozorni in jim ponujati primerno tekočino za pitje. Pri starejših odraslih prihaja do tega, da se z leti zmanjšuje njihova ledvična funkcija. S tem sposobnost za varčevanje z vodo, torej izgubljajo vodo preko ledvic, pa tudi žejo vedno manj občutijo. Poleg tega lahko na stanje vode v telesu močno vplivajo uživanje določenih zdravil, pa različne bolezni in tudi nenazadnje zmanjšana gibljivost, ki pripelje do tega, da kljub temu, da vedo, da so žejni, da morda žejo celo občutijo, pa ne pridejo do pijače. Nezdravljena sladkorna bolezen, torej pri kroničnih bolnikih in bolezni ledvic so tiste, ki krojijo hidracijo pri ljudeh s kroničnimi boleznimi. Med ogrožene pa spadajo tudi športniki z visoko intenzivnimi treningi, ljudje, ki svoje delo opravljajo na delovnih mestih, kjer nimajo možnosti, da bi redno uživali tekočino. Na primer, če delajo za tekočim trakom, pa morda v zelo umazanem okolju, ali pa, da so vedno v zaščitnih oblekah. Takrat, kljub temu, da čutijo žejo, se ne morejo kar sleči v enem nevarnem okolju in uživati tekočine. Kako pa prepoznamo dehidracijo? Kaj se zgodi, ko je vode v našem telesu premalo? Najprej je tukaj zagotovo slabše razpoloženje. Torej ljudje, ki premalo pijejo, ki premalo tekočine vnašajo v svoje telo, se bodo prej razjezili, nekako čutijo, da so bolj pod pritiskom, čutijo tudi večjo utrujenost, so razdražljivi, lahko tudi depresivni. Poleg tega se težko osredotočajo za isto nalogo in bodo potrebovali več časa, vložiti bodo morali več truda, da bodo določene stvari opravili. Težje se bodo skoncentrirali, lahko so tudi nemirni. In to zadnje velja predvsem za otroke. Zato je izredno velikega pomena, da jih spodbujamo k pitju, predvsem k pitju vode. Presnova se upočasni, kadar primanjkuje vode v telesu in posledično smo bolj utrujeni in kljub temu, da vnašamo dovolj kakovostne hrane in prehranskih dopolnil v naše telo, smo na kakovostni ravni slabše prehranjeni. Pogosto se lahko zaradi dehidracije pojavi tudi zaprtje. In še ena stvar je, z leti izgubljamo občutek za žejo in velikokrat zamenjamo ta občutek žeje z občutkom lakote. Posegamo po hrani, po raznih prigrizkih, pa smo pravzaprav žejni. In nenazadnje, zelo pomembno, tudi neprivlačen videz. Suhi lasje, lomljivi nohti, nesijoči, imamo občutek po eni strani mastne kože, nekje v globini čutimo, da nas se zateguje, pojavlja se več gubic na telesu, tudi koža je suha, se lušči, če se popraskamo, se zna kar kaditi od nas, kadar nam primanjkuje vode. In tukaj so še zdravstvene težave. V prvi vrsti težave z mehurjem, predvsem vnetja, težave s srcem, torej kadar smo dehidrirani, se kri zgosti, srce preobremenjujemo, imamo tudi težave z nihanjem krvnega tlaka, omenila sem že zaprtje in tudi druge črevesne bolezni lahko privedejo
do drugih črevesnih bolezni lahko privede dehidracija. Potem pa so tukaj še glavobol, slabše delujoč imunski sistem, namreč kadar nam ne deluje, kadar smo dehidrirani, tudi naš imunski sistem slabše deluje, smo manj odporni, počasneje okrevamo po boleznih, lahko se pojavijo tudi bolečine v sklepih, tudi v mišicah in, kot sem že rekla, slabši učinek hranil, zdravil in prehranskih dopolnil. Zelo pogosto se srečam z razmišljanjem, da bomo urinsko inkontinenco lažje premagovali, jo nadzorovali, če bomo manj pili. Ali pa bomo manj hodili na malo potrebo, če bo manjši vnos tekočine. Nič od tega ne drži. Zakaj? Kadar premalo pijemo, je urin bolj koncentriran. Mehur je posledično bolj vzdražen in želi pogostejše praznjenje, ker ga vse te koncentrirane snovi grizejo in mehur teži k temu, da se izprazni, kar pomeni, da prihajamo na malo potrebo, odteče nekaj kapljic, več ne more odteči, ker več tekočine ni, pa tudi različna vnetja si lahko pridelamo na ta način, saj se naš mehur ne razteguje, v teh gubah sluznice pa ustvarjamo idealne pogoje za to, da se razmnožujejo bakterije, ki se ne bi smele razmnoževati. In zdaj še eno zelo pomembno vprašanje. Koliko je potrebno piti, da dosežemo tisto primerno hidracijo? Pa smo prej začeli pri dojenčkih, ki nekako se rodijo, pa imajo 90% vode v telesu, in dojenčki so tisti, ki bi naj popili 150 ml na kilogram telesne mase na dan. Potem otroci približno 100 ml, starejši otroci oziroma mladostniki 50 ml na kilogram telesne mase dnevno, odrasli pa samo še 30. Seveda, ves ta vnos zavisi od tega, v kakšnem podnebju živimo, kakšne so temperature, kako smo oblečeni, koliko se gibamo, koliko se potimo, ali smo bolni, ali smo zdravi, vse to vpliva. To so pač nekje ene smernice, koliko tiste referenčne vrednosti, koliko naj bi popili. In toliko, da nadomestimo izgubljeno količino, je pomembno, da pijemo malo po malo, po požirkih, od jutra do večera, čez cel dan. Namreč, če bomo naredili to, ojoj, zdaj sem pa žejen, pol litra na X, se bo z nami zgodilo isto, kot se zgodi z eno zelo, zelo presušeno rožo. Vlijemo na hitro, večina vode steče čez. Nenazadnje, tudi naše celice niso sposobne v trenutku počrpati pol litra tekočine. Zato je pomembno, da jo dobivajo kontinuirano preko celega dneva. Najlažje bo, če bomo dan začeli s kozarcem mlačne vode. Lahko si tudi nastavimo kozarec v kopalnici pri umivalniku, vsakič, ko umijemo roke, spijemo še kozarec vode, lahko si nastavimo različne stekleničke, po hiši, po stanovanju jih nosimo v torbicah, v nahrbtnikih, pa tudi v avto je dobro, če imamo kakšno nastavljeno, zato, da se bomo res spomnili. Saj veste, kako pravijo, daleč od oči, daleč od srca, in če ne vidimo kozarca, če ne vidimo steklenice, preprosto pozabimo piti. In tudi pomembno je, da vodo vztrajno ponujamo tudi tistim, ki to potrebujejo. Naj si bodo to naši dojenčki, malčki, otroci ali pa starejši ljudje, za katere skrbimo. Pomembno je, da jih spomnimo, da je potrebno piti. In če redno pijemo, s tem poskrbimo tudi za zdravje v ustni votlini. Na ta način spiramo ustno sluznico, ohranjamo v ustih dober pH, torej tisto okolje, ki preprečuje razvoj patogenih bakterij, torej tistih bakterij, ki jih ne želimo imeti, tudi pomaga
tistim dobrim bakterijam, bakterijski mikroflori, ki živi v naših ustih, da ima prijetno okolje, da lažje preživi. Ne nazadnje pomagamo s tem ohranjati prijeten zadah in še bi lahko naštevali. Kadar pa pijemo premalo, se hitro zgodi, da se ustna sluznica izsuši. Saj veste, tisti občutek, ko dolgo govorimo, ko imamo občutek, da se nam jezik kar nekaj lepi, in ko se sluznica izsušuje, ker te naše sluznice so zelo nežne, niso tako močne in odporne kot naša koža, torej zaradi te nežnosti in izsušenosti posledično prihaja tudi do mikropoškodb sluznice. In na teh mestih prihaja do takšnih majhnih krvavitev. In to so idealni pogoji za razrast tistih bakterij, ki jih mi ne želimo. Ravnovesje se posledično poruši, kar pa hitro privede do neprijetnega zadaha, raznih vnetij, nastanka aft, razvoja kariesa, parodontoze in nenazadnje tudi majavosti zob. Seveda si v vseh naštetih primerih lahko zelo hitro in učinkovito pomagamo s celo paleto kalivitinih proizvodov. Recimo v primeru krvavitev iz dlesni bomo posegli po vitaminu C. Uživati moramo kar višje doze nekaj časa, recimo 2 do 3 tisoč miligramov dnevno. Kadar se soočamo z aftami, vnetji dlesni ali zadahom, si lahko zelo učinkovito pomagamo s tekočim klorofilom. In sicer na ta način, da ga približno 5 ml zamešamo v deci vode in to uporabljamo za spiranje ustne votline. Seveda tega ni treba izpljuniti, lahko popijemo in je odlično, osveži naša usta in hkrati pomaga pri vzpostavljanju mikroflore, pomaga pri osvežitvi ustne votline in tudi poskrbi za to, da se sluznice hitreje zacelijo. Če se pojavlja izguba kostne mase in majavost zob, sta zelo učinkovita pomoč Joint Protex, ki pomaga, pospešuje izgradnjo kostnine, in Glam Up. Glam Up s svojim kolagenom, vemo namreč, da so zobje v naše dlesni, v naše kosti pripeti s kolagenskimi nitkami. Če mi pospešujemo izgradnjo kolagena, kar poskrbi tudi kombinacija z vitaminom C, bomo naše zobe ohranjali bolj čvrsto pripete v naših ustih. Pri abscesih in vnetih v ustni votlini lahko posežemo po paraproteksu, tudi kadar gre za glivična vnetja ali pa po garliku. Za dezinfekcijo ustne votline pa poskrbi origanovo olje, lahko pa tudi klorofil, tekoči klorofil. In zadah, zelo pogosto ga rešujemo z uporabo kakovostnega probiotika, kadar je razlog niže v prebavilih. Kadar pa razlog tiči v ustih, lahko zopet kombiniramo ali s paraproteksom, z origanovim oljem, najpogosteje pa najboljši učinek dosežemo s tekočim klorofilom. In nikakor ne pozabimo na dovolj popite dobre vode. Najboljše seveda iz akvariona, o tem smo že poslušali predavanje, pa če vas karkoli zanima, si ga lahko ponovite, ponovno poiščete, pogledate, da boste se spomnili, kaj vse smo o dobri vodi povedali tam. Seveda obstajajo za različne tegobe, različne kombinacije in natančni odmerki naštetih dopolnil se določijo glede na potrebe vsakega posameznika. Poleg dovolj popite vode in kombinacije prehranskih dopolnil pa na stanje, na dobro počutje v naši ustni votlini vpliva tudi temeljita ustna higiena. Osnove so zagotovo vsem poznane. Ščetkanje zob vsaj 2-krat na dan. Pomembno je, da ne ščetkamo takoj po zaužiti hrani, ampak počakamo vsaj pol ure. Zakaj tako? Takoj po obroku se tudi v naših ustih dogaja prva prebava, torej ti prebavni sokovi, ki jih prinese tudi slina,
Torej, poleg sline tudi prebavni sokovi, ki pomagajo tisti prvi stopnji prebave. Posledično se pH v naših ustih zniža, torej postane bolj kisel in v tem času je zaradi te kisline naša sklenina, torej zunanji plašč naših zob, dosti bolj dovzetna za poškodbe. In če bi zobe v tem času še ščetkali, bi si lahko povzročali škodo. Nekje v roku pol ure pa slina s piranjem ponovno dvigne pH, slina ima namreč rahlo bazičen pH, pospeši remineralizacijo, torej pomaga, da se minerali vgradijo, da v bistvu svojim oblivanjem slina poskrbi, da se zobje izgradijo ponovno in takrat ščetkanje postane, lahko rečemo v navednicah, varno. Zelo pomembno je, da pri tem uporabljamo kakovostno zobno ščetko, ki bo po eni strani dovolj močna, temeljita, da bo zobe dobro očistila in iz njih odstranila vse obloge, namreč takoj po hranjenju so te obloge še mehke. Dlje časa jih puščamo na zobeh, potem tudi te obloge mineralizirajo, postajajo trše in jih z samim ščetkanjem ne moremo več odstraniti. Hkrati pa te obloge predstavljajo zelo dobro zavetišče, zelo dobro skrivališče za tiste bakterije, ki jih ne maramo. Potiskajo dlesni stran od zob in prihaja do vnetij v naši ustni votlini. Torej, za zobno ščetko želimo, da bo dovolj temeljito očistila, da bo odstranjala obloge, hkrati pa, da bo dovolj nežna in bo masirala obzobna tkiva in jih s tem ohranjala zdrava in vitalna. Saj bomo z eno nežno masažo obzobnih tkiv poskrbeli, da bodo dobro prekrvavljena. Za dobro prekrvavljeno tkivo pa vemo, da dobi dovolj hranilnih snovi in da se tudi tiste odpadne snovi lahko odplaknejo. In točno te pogoje izpolnjuje nova biološko razgradljiva zobna ščetka Organic Care s protibakterijsko zaščito. Običajne zobne ščetke, ki smo jih poznali do sedaj, so po večini sestavljene iz plastike, za katero pa vemo, da ni razgradljiva in lahko v okolju ostaja tudi do 500 let. S tem seveda zelo uničuje okolje, škodljivo vpliva tako na rastlinski kot na živalski svet in nenazadnje tudi na zdravje ljudi, saj se ob tem, ko vendarle malo po malo razpada, ustvarjajo ti delčki mikroplastike, za katere v zadnjem času vse pogosteje slišimo, kako zelo vplivajo na zdravje ljudi. In kaj je alternativa? Na trgu se sicer pojavljajo zobne ščetke iz naravnih materialov, ki pa vendarle ne zadostijo temu, kar bi mi želeli. Namreč, naravni materiali, kot so recimo bambus ali les, se počasneje sušijo in tako omogočajo tudi hitrejši razrast bakterij. In tukaj predvsem govorimo o škodljivih bakterijah. Tako potem pri naslednji uporabi te bakterije skupaj s ščetko vnašamo v naša usta in ni v redu, se lahko potem v naših ustih začnejo razraščati in na ta način v bistvu si škodujemo. Kalivitina zobna ščetka s protibakterijskim učinkom pa je v bistvu pionirski izdelek na trgu, ki je higienična in biološko razgradljiva, kar pomeni, da je tudi okolju prijazna. Torej, večina zobne ščetke je izdelana iz tako imenovane bioplastike, ki nastane kot stranski produkt celuloze. Torej, pri obdelovanju lesa, seveda je to les, ki raste iz biološke proizvodnje. In kot stranski produkt nastane celuloza in iz celuloze naredijo potem bioplastiko. Ščetka ima zelo gladko površino, kar pomeni, da nima nekih špranic, luknjic, prostorčkov, kjer bi lahko zastajala voda ali se celo razmnoževale bakterije. Ščetine na glavi ščetke so zelo goste in mehke.
Zunanje ščetine so rastlinskega izvora, izdelane iz ricinusovega olja, ščetine v centru zobne ščetke pa so obdelane s srebrom, ki zavira razmnoževanje mikroorganizmov in zopet preprečuje, da bi se ti ob naslednji uporabi lahko zopet naseljevali v naša usta in nam povzročali škodo. Zobna ščetka ima srednje veliko glavo, ni čisto med najmanjšimi, kar omogoča izjemno temeljito čiščenje zobnih površin. Njene mehke ščetine pa poskrbijo, da so nežne do obzobnih tkiv, da jih lepo zmasirajo in jih ne poškodujejo, ter ročaj, ki omogoča dober oprijem, torej dovolj dolg, tako lepo sede v dlan, da lahko ščetkanje dobro steče. Seveda k novi zobni ščetki priporočam uporabo Calivitine Organic Care zobne paste, ki vsebuje timijan, žajbelj, rožmarin, regrat in sladki lišaj in tako poskrbi za učinkovito čiščenje in posledično zdravo ustno votlino. Skupaj z novo ščetko bomo tako lahko učinkovito odstranili zobne obloge ter tako preprečili nastanek kariesa in zobnega kamna. Nežno bomo zmasirali obzobna tkiva, poskrbeli bomo, da sklenina zob ostane nepoškodovana, zmanjšali vnetja v ustni votlini in poskrbeli za sijoč nasmeh, ki bo trajal še dolgo v prihodnost. Če bomo vsak dan uživali dovolj tekočine, najboljše seveda vode, poskrbeli za primerno raznovrstno prehrano, uživali pravo kombinacijo Calivitinih prehranskih dopolnil in si pridno ščetkali zobe, si lahko obetamo zdravo ustno votlino, prijeten zadah, samozavesten in sijoč nasmeh. Pa tudi narava nam bo hvaležna, saj je ne bomo po nepotrebnem obremenjevali z odpadki, ki preživijo veliko dlje časa kot mi. Če se vam ob vsem povedanem poraja še kakšno vprašanje, se lahko obrnete na našo svetovalno linijo ob četrtkih ali pa pošljete kakšen mail. Za danes pa se vam zahvaljujem za pozornost in vam zaželim, da ostanete hidrirani in blestite s Calivito. Monika, hvala tebi še enkrat za vse, kar pomagaš. Tudi, če imate kako vprašanje ob četrtkih, jo kar pokličite na svetovalno linijo, pa vam bo z veseljem se posvetila. No, do naslednjega webinarja pa vam želim, da se imate maksimalno lepo. Potem pa upamo, bomo že kakšno info večer naredili v živo. A ne? Lepo bote, lahko noč pa lepe sanje, kaj ne rečem zdaj, ko se že pokura. Čim prej. Lep večer. Ja, lep večer. Čau, čau. Čau.